dva dni, danes v soboto in nedeljo, smo tudi tukaj v Mariboru, kjer gostimo to našo atletsko tekmovanje za U12-14. To je vedno izjemna udeležba. To pomeni, da atletika raste pravzaprav tam, kjer smo želeli, v naših bazah, med klubi, med atletinjami, atleti, ki pravzaprav se odločajo za šport, ne? Tako da smo seveda neskončno ponosni, da ta naša strategija po klubih uspeva, ne? Lahko vam tudi povem, da smo se ravno zato na Atletski zvezi Slovenije odločili, da prenašamo preko live streama, preko direktnega prenosa, tudi preko spleta, tako da naši starši lahko v času teh novih navodil NIJZ-ja svoje otroke spremljajo tudi od doma. In pa seveda vsi gledalci in gledalke, ker ta popularnost enostavno tako raste, da smo šli v ta nov segment. Borut Pahor je pred kratkim Atletski zvezi uročil zlati red za zasluge. Nam lahko poveste kakšno besedo o tem? Seveda lahko povem. Lahko se samo zahvalim. Pravzaprav je zlati red za zasluge tako velika čast za atletiko, za Slovensko atletsko zvezo, da je to podeljeno pravzaprav vsem našim atletom, atletinjam, atletskim sodelavcem, atletskim trenerjem, atletskim sodnikom, vsem komisijam, ki sodelujejo, ne seveda meni, ampak vsem skupaj. Jaz sem na čelu Atletske zveze to z veseljem prevzel. Moram reči, da so zelo dobro pregledali, kdo to nagrado dobi, zato smo še toliko bolj veseli in pomeni, da smo res na dobri poti. Ta priznanje je ne samo eno izjemno spoznanje za nazaj, ampak seveda tudi ena velika odgovornost, ki sem pa jo sprejel tudi za naprej, kar pomeni, da se bomo res trudili, da bo atletika, tako kot smo začeli, rasla tudi v prihodnje. In seveda se državnemu vrhu iskreno zahvaljujem v imenu vseh atletov, da smo prejeli to čudovito in zelo veliko spoštljivo priznanje.